Dober večer, spoštovani gledalci, spoštovane gledalke VTV televizije in oddaje Najviža. Tako, četrtek je in spet se bomo družili ob ritmih domače glasbe. Upam, da ste dobro, da ste lepo preživeli dan in da ste pripravljeni na današnjo oddajo. Danes gostimo v našem studiu ansambl, ki ima več uspešnic, kot ima marsikateri mlad ansambl posnetih skladb. Znani so po seveda Morski pravljici, znani so po skladbi Soncu sem zaprla vrata in še bi lahko našteval. Zelo sem vesel in počaščen, da lahko pozdravim v naši družbi ansambl Petra Finka. Začnemo pa z fantom iz naše vasi. Uživajte. Všeč mi je fant iz naše vasi, ker ni kot drugi, drugače živi. Rad hodi peš in žvižga glasno, če v mesto gre pa vzame kolo. Včasih zvečer zapoje na glas, ko smeje se pa ga sliši vsa vas. Rada ga imam, ker srečen se zdi, drugačen je kot drugi vsi. Všeč mi je fant, kmetijo ima, klobuka nikdar si z glave ne da. Vstaja, ko ga petelin zbudi, ko noč je že pa ob svečah bedi. Nagelj v žep in uro za pas, zatakne si, ko gre k maši skozi vas. Meni pa se šibijo noge, če kdaj v oči pogleda me. Všeč mi je fant iz naše vasi, le njega hočem, za druge mi ni. Resen obraz in močne roke, v prsih pa bije mu mehko srce. Vem, da nekoč pri meni bo spal, da z brki svoji bi me bo žgečkal. Enkrat bo moj, zdaj čakam le to, da me na ples povabil bo. Da nekoč pri meni bo spal, da z brki svoji bi me bo žgečkal. Enkrat bo moj, zdaj čakam le to, da me na ples povabil bo. Enkrat bo moj, zdaj čakam le to, da me na ples povabil bo. Ansambl Petra Finka, fant iz naše vasi. Ja, Urški je všeč en fant iz njene vasi in bomo kasneje tudi vprašali, kateri je to, še preden pa pozdravimo Petra. Lep pozdrav, dober večer. Lep pozdrav, živijo. Peter, ste dobro, vse pod nadzorom? Ja, zaenkrat. Kakšna je bila pot? Krasna. Krasna, malo dolga. Niti ni tako hudo. Niti ni tako hudo. Peter, danes bomo malo nostalgični, zdaj se bomo vrnala v zgodovino in me zanimajo vaši začetki. Torej, no, še prej povejma, poznava se 15 let. Veliko spoštovanje, najmanj, veliko spoštovanje gojim do tebe in do tvojega ansambla, ampak danes se bomo tikala tako, kot se zaodarijo, če se strinjaš. Okay. Vaši začetki torej segajo začetke ansambla v leto 1992. 91 v bistvu, tako. In me zanima, a se spominja še recimo prvih vaj pa tistih začetkov, kako ste se prebijali na glasbeno sceno, kako je bilo? To se je začelo kar počas. Leta 91 sem posnel inštrumentalne skladbe pri Igorju Podpečanu
še kot, bi rekel, sam. Najel sem 2 studijska glasbenika in to so bili začetki. Potem leta 92 pa nekako, rekel, počasi nastajal band. No. Tako da prvi nastop z ansamblom je bil prav na Ptujskem festivalu, takrat za skladbo Ponosni smo Nate Slovenije in potem tako naprej. To je bil prvi uradni nastop? Prvi uradni nastop ansambla. Kot trio sem pa že prej nastopil. Se pravi, prvi album je šel že leta 91, samo ne kot ansambl. Ok, ne kot ansambl. Tako, ja. Daj si pa ti imel, Peter, osebno prvi stik s Frajtonarcem. Ja, oče je kupil leta 77 Frajtonarco in ker je smatral, da je prenova in prelepa zame, ki sem bil tkaj čemulc, je meni še potem eno tako pocen klavirko kupil in sem me dal v glasbeno šolo in potem sem tisto klavirko igral par let, potem pa, ki je bilo očetova Frajtonarca doma, sem najprej naskrivaj, potem pa tudi že uradno še to igral, tako da sem potem igral v harmonike. Ja, a na Frajtonarcu si bil samo uk, torej si samo... Ja, takrat ni bilo učiteljev, takrat si imel najprej plošče, ti si bilo malo težje, kasete si bolj lahko že nazaj vrtil, je bilo lažje, tako da to je bilo vse, kar smo imeli. A si zrastel v veliki družini? Ne, 4 smo bili, še imam še sestro. No, super. In odnos s sestro še vedno... Ja, seveda. Sestra tudi glasbenica? Ne. Ok, tako da si vse glasbene gene pobral ti. Okay. Katera glasba te pa je, sicer že vem odgovor, ampak vseeno me zanima, katera glasba te je pa v otroštvu zaznamovala? Najprej Slak, ker je oče bil velik fan Slakov, potem, ko sem imel 15-16, mi je prevzela elektronska glasba, pač kad so prišli ven synthesizeri in to Miha Kralj, Žan Mišel Žar in to me je fascinirali ti vesoljski zvoki. Potem v tistih najsliših letih v bistvu ABBA, Queeni pa te stvari, pa skozi še tudi narodna zabavna. Tako da moji prvi ansambli so bili zabavni, pa plesna glasba. No, potem pri svojih 25-ih pa sem se čist preusmeril na tole. Krasno in mi smo zelo veseli, da še vedno vztrajaš pri tem, čeprav je verjetno širok aspekt glasbenega okusa in znanja, verjetno prav pride tudi pri domači glasbi. Ja, seveda, če glasbo poznaš širše, je potem tudi lažje pri aranžmajih, pri vseh teh stvarih. Krasno. Zdaj pa, če nimaš kaj proti, bi še Urška nekaj vprašala. Urška, dobro večer tudi tebi. Dober večer. Si dobro. Si lahko ničken bolj naprej stopiš, veš? Odlično sem, veš, v taki sami super družbi. Že 4 svoje fante, pa še tebe imam zraven. Krasno si to povedala. Tudi jaz se super počutim in sem ti že prej rekel, da sem zelo vesel, da te vidim, si taka srčna oseba, dobrodušna oseba. Mogoče kasneje izdava tudi eno zgodbo, ampak še prej mene zanima, da mi ti poveš, kateri fant iz vaše vasi te je pa osvojil. A veš, jaz tega ne bi izpostavljala, ker imamo kar nekaj samskih fantov iz moje vasi, pa se ne morem glih na enega, pomela mreže, razpostrte na vse strani še zaenkrat. Drugač pa, Urška, brez tvojega glasu si pravzaprav ne predstavljamo narodno zabavne glasbe. Zaznamovala si takrat, ko si, to je bilo leta 2005. Tako. Davnega 2005. Nisem si nikoli predstavljala, da bom toliko let vztrajala v tej glasbi. Sem mislila, kakšno leto, 2, ajde, jo grem probat. Pa me je tako prevzela, da sem še dan danes tukaj. In vem, da si že zgodbo verjetno večkrat povedala, kako te je Peter našel, ampak še vseeno me zanima. Ampak to je tako zapletena in dolga zgodba, če skrajšava. Moja sestra ima zdaj moža muzikanta, kateremu je Peter bil mentor. No, v glavnem in sva šli jaz in moja sestra na veselico, kjer je ta ansambl igral. Tam je bil tudi Peter Fink. In moj zdajšnji svak je šel predstaviti mojo sestro, Petru, pozdraviti jih, malo so debatirali in je rekel, ja, to je pa Simona, moja punca, ona je Belokranka. In Peter reče, oj, a res Belokranka, se moja pevka bo pa tudi Belokranka, videl sem jo na televiziji, sicer ne vem, kako do nje priti, ime je Urška, pela je pa na Glasu mladih Bele krajine, ena taka lokalna prireditev je bila. In se začneta moja sestra in Andrej smejati. Pa vpraša Peter, zakaj se pa smeje? Ja, zato, ker to je pa njena sestra, tam od zadaj pa sedi. Tako da je naključje naneslo na to, da smo... Tako je prišlo na naveze in to še danes traja. Da se dobro počutiš. Odlično. Kaj bi pa ti rekla, recimo, da se je od tistih začetkov, kaj se je z Urško zgodilo od leta 2015 pa vse do danes? Imaš kakšne drugačne... Od 2005 pa do danes? Ja, do 2005, sorry. Ma ne vem, meni je to tako hitro minilo, da se mi zdi, da sem še zmeraj ista. Fajn se imam in to je to. Krasno, super. Še bomo govorili, zdaj bomo naprej na naslednjo skladbo. Slišali bomo en krasen valček, novejši valček ansambla Petra Finka. Vsak dan te rajši imam. Uživajte.
Pomlad cveti v najlepših letih in zdi se, da imam spet 20 let. Bolj malo sanj je ne doživeti, ali pa si kot prej, še si ves moj svet. Vsak dan te rajši imam, še poboža me tvoj smeh. Tvoje skrivnosti poznam, a si še sonce v noči. Vsak dan te rajši imam in brez tebe sreče ni. Zame najlepše so še tvoje oči. Premalokrat sem na glas povedal, da ti si vse, kar kdaj želel sem si. Spomin na dan, ko sem te zagledal, še greje mi srce, v meni še živi. Vsak dan te rajši imam, še poboža me tvoj smeh. Tvoje skrivnosti poznam, a si še sonce v noči. Vsak dan te rajši imam in brez tebe sreče ni. Zame najlepše so še tvoje oči. Vsak dan te rajši imam in brez tebe sreče ni. Zame najlepše so še tvoje oči. Slišali smo krasno skladbo, ki poboža dušo in srce, skladbo, ki odlično odpoje tudi Rok in Rok. Tudi tebe en lep dober večer. Lep dober večer. Si dobro, se fajn počutiš tukaj na Štajerskem? Ja, odlično, vedno odlično. Super. Ti si pravzaprav v ansambl prišel 2 leti. 2 leti, tako nazaj, ja, tako. Torej si bolj med novimi člani, a ne? Ampak vseeno si se odlično vklopil v ta pesem, ta skladba se je odlično prijela med poslušalci in poslušalkami. Pa me zanima, kdaj si pa ti prišel v prvi stik z ansamblom Petra Finka? Si jih že odprej, ste se že odprej poznali? Ja, odprej smo se že poznali, sploh s Petrom, ko smo pri njemu snemali, že s prejšnjim ansamblom. Drugače pa s Petrom tudi več let že igrava ping-pong. Ja. Tako da tudi malo športova. Res, za rekreacijo. Krasno, zdaj lahko izdaš, kdo dva je boljši. Ja. Kakor je dan. Kakor je dan. Čeprav je Peter rekel, da si ti. Ja. To je zdaj malo zaradi lepšega reči. Lepšega, ne. Drugače, a si takrat, ko si se pridružil ansambla, je bil kakšen poseben sprejem? Si mogel, ne vem, si dobil kakšno posebno nalogo, da moraš recimo voziti na špile in iz špilov, da moraš za pijačo skrbeti, ne? Ja. Rekli so vsaj eden mora biti rezen pri bendu, no, ampak tudi ta naloga mi preveč ne gre od rok, se pa trudim. Krasno, super, jaz ti želim, sicer še bomo kjero rekla, ne, ampak še naprej na mnoga leta uspešno prepevanje, in ker sta krasen par z Urškom. Seveda, hvala lepa. V glasbi. Hvala. Peter, ja, zdaj me je malo s ping-pongom Rok. Ping-pong torej tudi igraš, pa ljubitelj nogometa si.
Ne, sem ga ne igram. Ja, ampak Bog ne daj. Rad ga pa pogledaš, Gledam, ne? ja, to pa res, ja. A še ostane poleg glasbe in službe, ti imaš doma tudi studio, Ja. a še ostane sploh kaj časa za... Ja, si ga treba vzeti, ga ker treba, tekme ne? so, ki so in jih treba tako pogledati. Hvala Bogu, so bolj zvečer, tako da gre. Ja. No, gledam Barcelono, pa mogoče še kakšen klub, nisem zdaj čist not, ampak to Barso pa res gledam vse tekme. Da si strasten navijač. Strasten, No, gledam. gledaš, si že bil v Barceloni? Ne, žena mi nekaj grozi, da bomo šla enkrat. No. A nisi za taka dolga potovanja? Ne drugače? preveč, ampak verjetno bom se udal, pa što čel, ker Pa tudi me šel. zanima. No, krasno. Jaz sem, hvala Bogu, imel to srečo, ko smo bili na maturanskem izletu, da sem lahko videl ta stadion in je bilo res krasno. Takrat je bil Ronaldinho zvezda. Njega sem videl takrat v A živo. to si že strtkal, to je že kar dolgo. Ja, ja, res je. Ja, sem že tudi kar star. Ti si šarmantno posivel, jaz sem ostal brez las, edino to je razlika. Ja. Peter, ta skladba se je zares zelo lepo prijela med poslušalci in ti daš, rečemo, seveda vaše polke krasno zvonijo, ampak bolj znani ste pa vseeno po uspešnih valčkih, bi rekli. Ne? Se valčki morda bolj primejo in povej mi, kakšen je recept, če sploh obstaja za tvoje lepe in krasne valčke? Ni recepta, v bistvu dobim idejo, ponavadi to ideja najprej za besedilo, kot nek naslov, kot par besed, potem pa na tem gradimo, no, se pravi, potem besedilo, melodijo, včasih tudi melodija prej, pa dobro posnet video, tako kot vsi, nič posebnega, vedno težim k temu, da je najprej res neka ideja, da ni to samo obrtno narejena skladba. Krasno. Dobro, za temu besedila dobiš pač idejo, se ti vname, kako pa nastaja recimo melodija? Se to načrtno lotiš ali si zažvižgaš prej nek del skladbe? To, kar pride, enostavno, če razmišljaš o glasbi, ti pade ideja, zdaj to imamo telefone skozi pri sebi, zabrundam, zapojem, ne, da bi to kdo slišal, ampak jaz vem, za kva se gre. Tako da imam informacije, včasih tudi samo na besedilo, kakorkoli, več je načinov ali pa z inštrumentom v roki. Ja, zanimivo. V glavnem ustvarjaš tudi za druge in uspešno imaš svoj studio. Studio imaš od leta. Se ne spomnim točno, ampak čakaj, da izračunam 27 let recimo. Je pa to verjetno ena prednost, bi rekel, da snemate takrat, glih nekaj rezervirati, studija ne potrebuješ zase, ali tudi? To je prednost in slabost. In slabost. Včasih je pravi Kovačeva kobila, ampak jaz se trudim, da vsake toliko časa res nekaj naredimo, no, da se nekaj ljudem, našim preko fenom da, vsake toliko časa. Čeprav lani smo bili leni, letos pa se malo trudimo, da bi kaj več naredili. Super. Zanima me, recimo, vseeno ansambl že obstoja čez 30 let in verjetno so pogoji za delo takrat in pa danes vse pa verjetno malo razlikujejo oziroma so drugačni. Na kaj ste dali recimo, takrat bilo težje se prebiti po tvojem na glasbeno sceno kot pa danes? Če si bil dober, ni bilo težje. Pač si šel na festival, tam dobil neko nagrado in potem so ti bile vrata odprta na RTV, ker je bil takrat, ki je bil pač monopolist. Ja. In je šlo. Zdaj, mi smo bili v tistem umestnem obdobju, mi smo stari to, kot je stara Slovenija, tako da nekako studija preko Ljubljanskega ni bilo več na voljo, smo se mogli posluževati privatnih. Jaz sem videl, da pač bo treba nekaj svojega narediti, ker je bilo to zelo težko, vedno je bilo treba se uskladiti, dopuste jemati, da termin v studiu, tako da sem videl, da bo treba biti samo skrben in sem težil k tem, tako da je zdaj lažje. Drugače, tisti časi so bili pač drugačni. Ja. Festivali, ni bilo nobenih bližnic, vse je bilo dejansko tako narediti, kot je bilo prav. Zdaj ta socialna omrežja in vse to... Ja, to je pa druga stvar. Je prednost in ne rabiš biti glih... Če rečemo čisto po resnici, glih odličen instrumentalist ali pa pevec. Marketing je pomemben. Sam spet vsi se ga poslužujejo na podoben način, vsi imamo na voljo YouTube, vsi. Tako da spet je težko na ta način, ker je pa tega toliko. Vedno je bilo težko se prebiti ven. Tudi takrat, načini so bili drugi. Vaš prvi festival je bil torej Ptujski festival. Tako. Ste pa bili tudi festivalsko kasneje še zelo uspešni. Ko sem že prej omenil, Morska pravljica, 2003, ja. Tako, 2003. Pa potem, mislim, da je ansambl z največ nastopi na slovenski polki in valček, na tem največjem festivalu.
Dobili smo pač, ta morska pravljica je bila nagrajena z 2 nagradami. Zmagali smo leta 1999 z skladbo Rada bi še plesala, pa skoraj zmagali eno leto prej. No, in tudi o tem lahko zdaj poveva, ko smo že pri tem skoraj zmagali, to je ena zanimiva anekdota. To je bilo tukaj v Vinski gori. Ja. Takrat je bil pač ta festival, mi smo sedeli odzad v tem Green Roomu, nič nismo vedeli, kaj se dogaja, nobenih monitorjev, nič ni bilo. Ja. Na koncu so prišli povedati, da smo zmagali. Pač inštrumente gremo še enkrat zagrati na oder, mi smo pač vsi veseli, leteli proti odru in so nas v zadnji moment ustavili, so rekli, ne, pomota je bila, voditeljca je narobe videla, niste zmagali. Razočaranje je bilo, ampak ta skladba se še danes živi, v bendi in ansambli igrajo, tudi mi radi zagramo, tako da je skladba kljub temu, da nismo zmagali, preživela in živi še danes. In to je konec koncev verjetno najpomembneje, ne, zato delamo. No ja. Verjetno. Zmaga je fajn. Je fajn, ampak okay. Da se pesem drži. Krasno. Gremo naprej, slišali bomo zdaj še en novejši valček z odličnim besedilom, Preden greš in ansambel Petra Finka. Preden greš, še en poljubni dan in stisni mi roko, da lažje bo. Dobro vem, da te ne bo nazaj, kaj res pozabil si na srečne dni. Preden greš, povej iskreno mi, če bil si srečen kdaj, si imel me rad. Za spomin povej resnico mi, čeprav se je bojim in me boli. Preden greš, bi rada ti rekla še, da že dolgo vem za tvojo pot, ki zbral si jo. Upala sem dolgo, zdaj konec je. Pojdi v svoje sanje, pojdi z njo. Preden greš, povej iskreno mi, če bil si srečen kdaj, si imel me rad. Za spomin povej resnico mi, čeprav se je bojim in me boli. Preden greš, bi rada ti rekla še, da že dolgo vem za tvojo pot, ki zbral si jo. Upala sem dolgo, zdaj konec je. Pojdi v svoje sanje, pojdi z njo. Sem dolgo, zdaj konec je. Pojdi v svoje sanje, pojdi.
Preden greš, krasna skladba, zares lepa skladba, lepo je odpela tudi seveda Urška in zopet pridem k tebi, Urška, da se malo pogovorim. Mene pa zanima, Urška, kaj raz pa ti ne vem spoznala, da je glasba zate, da si nadarjena, torej da boš pevka. Kdaj si se odločila? Ali že od rosnih mladih let? Ne vem, če sem se kdaj sploh odločila, ampak zmeraj sem rada pela, zmeraj sem rada poslušala glasbo. Glasba je bila del našega vsakdana doma, sploh narodno zabavna glasba, moj oče je ljubitelj te glasbe. Ne vem, po mojem me je usoda in pot pripeljala do vsega tega. Pela sem, rada sem pela, potem se je pa na šoli začela Koraj že velja, nastopi in s tem sem ugotovila, da mogoče pa sem malo nadarjena oziroma da je glasba zame. Absolutno. Pridobivala si tudi verjetno različne izkušnje. Tako. Nagrade in potem dobiš, pa gremo še tam probat, pa sem. Tako da te kar pot pelje dalje. Si pa gor rasla, po domače povedano, kar v številčni družini, če že skaj prav vzema, ne? Velika družina, 4 otroci smo, 3 sestre in najmlajši brat, seveda. Kot se, veš, kmečka družina mora imeti naslednika, ne, najmlajši je brat. Tako da vedno je bilo pestro pri nas. Je bilo pestro otroštvo. Ne bom nadaljevala, kako pestro, veš, borili smo se za svoje pravice in tako naprej. Ampak 3 starejše sestre ste pa potem bile verjetno kar zaščitniške do svojega mlajšega brata. V bistvu kar zmeraj, sploh potem, ko se nam je zgodila tragedija, ko je mama umrla, moj brat je bil zelo majhen, pa smo bile pa še bolj zaščitniške. Absolutno. Še dan danes je tako, čeprav je že star, mislim starejši, in je še zmeraj naš mali bratec. Seveda, in takšna izkušnja te tudi izklesa in naredi boljšega človeka, verjetno. Krasno. Si pa edina Belokranjka v ansamblu. Čeprav ne priznavajo, oni hočejo, da sem kar Dolenjka, pa nisem, se ne dam. Sem to ne moramo prezreti in me zanima, a si jih povabili recimo kdaj v vaš kraj? So bili večkrat že, če nismo igrali, smo pa snemali in tako naprej. Glih pesem, videospot Nate smo ponosni, Slovenija je posnet v mojih čudovitih krajih, kar sem pač ponosna na to. Absolutno. In kaj bi jim ti pokazala, če bi prišel v tvoj kraj, recimo? Krajinski park Lahinja, tam jaz živim, potem imamo Kolpo, pa imamo vinorodno dežela smo, ogromno Zidanc, tam bi te potem zvečer povabila. To me je zelo všeč, V bistvu je nasplošno cela Bela krajina tako krasna, da bi imel kar nekaj dni za preživeti tam in videti mnogo lepega. Krasno, jaz se kar sam povabim. Saj si že bil, sva preživela nekaj žurov skupaj, To je res, ampak to je bilo vse po noči, rad bi še pa enkrat po dnevi. Ni bilo tako mišljeno zdaj. Čeprav je res trajalo in trajalo do 3, 4, 5 zjutraj, ampak je bilo, še enkrat, si videl, da smo krasni ljudje, Belokranjci in da te kar vabi nazaj. To je res in se oglasim tudi enkrat po dnevi. Poleti, ko bo Kolpa topla, da bomo še ta del izkoristili. Tako, krasno, se veselim. Peter, kljub temu, da si ti, pač Dolenjca, sem pa slišal, da tvoja najljubša pijača pa ni glih ravno cviček, Imaš najraje, sicer piješ vodo, druga najboljša pijača je pa pivo, kogar sem jaz... Ne maram pivo. Ne, viski. Tudi to ne. Tudi ne. Jaz sem pa čist grešil zdaj popolno. Vodo torej res imaš najraješ? Ne. Pa ne vem več, kaj še obstaja. V bistvu cvička res ne maram, kar se vin tiče, so mi bolj štajerska vina. Drugač pa sokove, pa to nisem glih, alkohol ni moj prijatelj, čeprav je prej tako rok rekel, kot da smo skupili. Vemo, da se hecamo, Tako da ni tvoj prijatelj, soke imaš red. Žal so sladki, ampak še vedno boljši, ki je voda. Še vedno boljši. Pol si tudi verjetno na sladice. To pa ne. Kar se pijač tiče, imam pa res raj sladke. Ješ pa zagotovo dobro, saj si obdan za samim... Ne za to. To bi lahko za mene rekli, ampak si obdan samimi dekleti, torej žena, hčerke. Hčere, zdaj že vnukinje. Ni mi sile. Niti sile. In verjetno se glih za, kako se reče, za kuhinjske aparate verjetno ne rabi spravljati. Ne, prav nič, tako da grem kar okrog. Je vedno gužva tam not. Ok, krasno. Gremo naprej, zdaj bomo pa slišali in videli en videospot. Ansambl Petra Finka se bo malo spočil. Mamini spomini, ansambl Dar, vi pa uživajte in ostanete v naši družbi še naprej.
Mi smo že nazaj, vi še vedno spremljate oddaje Najvižja in še vedno so naši gostje čudoviti ansambl Petra Finka, ki so iz Dolenjske sem k nam prinesli dobro voljo, veselje in pa lepe pesmi. Peter, zdaj sem vam malo hvalila. Čeprav vem, da si ti tak skromen človek, ampak pol tvoje delo pa pokaže, da nisi skromen, da je to res nekaj, kar bo ostalo zavedno upisano v DNK Slovenske narodno zabavne glasbe, to sem prepričan. In me zanima, po čem še muzikant recimo potem, ko doseže vse to, kar ste vi dosegli, torej festivalske nagrade, hitov mnogo, ki jih preigravajo v železnem repertoarju tudi ostali ansambli, kaj si še muzikant želi? Kaj si recimo ti želiš v prihodnje? Čisto enako kot pred leti. Pač naredi če kaj lepega. Vedno imaš občutek, da mogoče nisi dosti naredil, da bi še kaj naredil. In ideje so, zakaj ne potem ne bi še kaj delali. Iste so želje, naredi če kaj lepega, kakšno lepo skladbo, kakšno uspešnico, to je to. Odkot si pa, prej smo govorila o ustvarjanju novih skladb, odkot si pa imel navdih?
ne vem, v kakšnem stanju mora biti Peter, recimo, da naredi nekaj novega, da se sede dol, a moraš biti sproščen? Ni pravila. Ni pravila. Se je zgodilo, da sem mrtev utrujen prišel domov, pa ker sem mogel skladbo narediti za ansambl, ker sem bil drugi dan dogovorjen, sem se usedel za klavir in naredil skladbo, ki še danes živi. Pomen ni pravila. Lahko si utrujen, lahko si ni zdaj moraš biti malo unga, pa neko posebno stanje. Ni pravila. Pač razmišljaš o glasbi in ti pade ideja. Na kaj si pa najbolj ponosen v dozdajšnjem delovanju, recimo, kar se tiče ansambla Petra Finka? Na kaj, recimo? Na to, da še obstajamo, pa da še delamo. Pa seveda Morska pravljica je skladba, ki se najbolj prijela in na to sem res ponosen. Kolikrat jo zaigrate na veselicah? Enkrat do dvakrat, tudi trikrat smo jo že. Ja, vem, da je težko vprašanje, pa boš mi odgovoril verjetno, da je težko izbrati, če imaš 5 otrok, ker ga imaš najraje. Ampak vseeno te bom izzval in vprašal, pa je morda katera od tvojih skladb tebi še posebej ljuba? Še posebej mogoče. Vse so ti vse všeč, verjetno, če si jih naredil, pa vse dobre, ampak... Verjetno je tako kot za otroki, ki si rekel, ne moreš se odločiti, da so taki, ki so mi zelo fajn. Je pa Morska pravljica pač najbolj uspešna in ne moram reči, da mi ni zelo vredno. To je pač, bi še naredil eno tako, če bi lahko. Absolutno. Jaz verjamem, da boš. Sam pravi navdih rabiš. A pa moraš biti utrujen, tako si bil takrat. Ja, utrujen. V redu, gremo naprej na naslednjo skladbo. Slišali bomo še en krasen valček, Zimzelen valček ansambla Petra Finka. Naj bo srečen z njo. Tako sem sama kot še nikdar, a v vasi ples je nocoj. Nikomur tam ni za mene mar, najmanj fantu, ki bil je moj. Čez nekaj dni tudi ovce bo, tedaj med svati bom jaz. Z družicami ob nevesti šla, brez solza v srcu jokala. Naj bo srečen z njo, mu edino lahko želim. Kmalu zvedel bo, kaj mi pustil je za spomin. Naj bo srečen z njo, jaz po svoji bom poti šla. Mi bo tiho bo, naj sina ni hčerkica. Ljubezen je kakor vrtnica, bodice skrivati zna. Dišeče cvetje zdaj druga ima, jaz po trnju bom stran odšla. Ne vem, če upati kdaj še smem, verjeti v srečo za dva. Morda bo žalost zacelil čas in bo sreča nekoč prišla. Naj bo srečen z njo, mu edino lahko želim. Kmalu zvedel bo, kaj mi pustil je za spomin. Naj bo srečen z njo, jaz po svoji bom poti šla. Mi bo tiho bo, naj sina ni hčerkica. Naj bo srečen z njo, jaz po svoji bom poti šla. Mi bo tiho bo, naj sina ni hčerkica.
Naj bo srečen z njo ansambl Petra Finka, legendarna skladba in jaz bom zopet stopil malo do Roka. Rok, povej mi, česa se pa ti najbolj veseliš v letošnji prihajajoči sezoni veselic? Kaj je tebe na veselici recimo najbolj všeč? Kaj te navduši? Ali pa na poroki recimo, na špilu nasploh? Vesela družba, dobra družba, ki rada pleše, na veselicah lepo vreme, čeprav znamo to tudi držo zašpilati. Tudi gre, ne? Če je pokrito. Povej mi še nekaj, z Urško, kot sem že prej rekel, se krasno ujameta. 2 leti že, tako bi rekel, tesno sodelujeta, ne, poznate se verjetno že dlje časa in bi ti recimo tebi dal nalogo, da bi ti izpostavil eno najlepšo lastnost recimo na Urški. Katera lastnost je tebi pri njej recimo najbolj všeč, najbolj pri srcu, da je lahko izpostaviš? Veliko lepih stvari. Ja. Ali te vprašam kontra, ali poveš recimo, kaj ima ona slabo? Ne, ta suverenost njena pri petju, naj bo zaspana, utrujena, dobre volje, bo ona karkoli včasih tudi prehlajena, pride ona vedno isto dobro odpoje. To si pa lepo povedal. Res je. Pa še nekdo reče, da Rok ni govorc, mislim Peter. Bravo, Rok. Ok, Urška. A jaz bom mogla pa... Ne bomo vračali, čeprav tudi vem, da imaš že pripravljeno, da bi tudi nekaj lepega za Roka povedala. Mi da sem pa šefa lotla, šefa ansambla. In bomo rekli, recimo, mi vemo, da je Peter čudovit človek, dober glasbenik je to. In bomo začeli recimo tudi z eno tako lastnostjo, mogoče, ker mi ne poznamo, kjer je tista njegova največja vrlina, najlepša lastnost mogoče. Najlepša lastnost. Kako bi te drugače vprašal? Iz moje strani bi rekla, da pozna točno vsakega člana svojega ansambla in zna napisati pesmi za vsakega od nas iz glasbenega stališča pogledano. Krasno. V bistvu, ja. Ampak, to si tudi fajn povedala, ne? Zdaj pa gremo še recimo nekaj bolj pikrega, zdaj pa rečemo recimo, kaj ima pa Peter, kako slabo navado tudi? Joj, ko se nekaj odloči, to tako mora biti, ne? Pa naj si bolan, naj imaš vročino, naj ne vem kaj, ti boš prišel dan v studio, če nimaš glasa, boš odpela, me sploh ne zanima, pa tudi če, ne vem, je 10krat cesta preklana, ti iz Bele krajine boš prišel v studio odpet, tako. Je vztrajen. Odločen je, zelo. Tako. Ja. Verjetno je navajen od doma, ne? Da mora z ženskami tako dela, drugače ne gre. Na trdo malo, ne, drugače ne gre. Drugače pa... A imaš prenočišče zame? Po moje bom tukaj ostala zdaj. A Peter fura danes? Ne, dobro je. Ne, koliko je pa Rok lepo povedal, pa te bo zihar pelil tudi zravno. Ja. Petra, bom pa zdaj jaz potolažil. Zato si ga privoščila malo. Peter se ni tako mislila, veš. Ne, se ni tako hudo. Ni tako hudo. Ne maram prehlajenih vokalov na posnetku. Verjamem, ampak ne. Mičken je pretiravala. Mičken je pretiravala, ampak vseeno. Pa verjamem, da nek red pa mora biti v ansamblu. Saj malo. Saj malo, ja. Ni tako hudo, ampak... Red mora biti tudi, če je slab, mi reče moja šefica, veš. Vsake primeru. Zdaj sem te hotel vprašati, Urško sem še hotel vprašati, pardon, Peter, ja. Veš, kaj sem še pozabil? Kjer je pa največji kavaler od fantov, recimo? Ravno Rok, no, moram reči, da odstopi prostor, poskrbi, da vse štima. Mogoče zato, ker je nov, ne? Ja, pa misli, da mora, veš. Vsi so krasni. Moram jih pohvaliti, res so, res. Mi je lepo z njimi, moram reči, da imajo dobre živce, da z mano zdržijo. Ja, res. Ja, mislim, jih bom kar rešila, veš. Vemo, da se stavo pa v ansamblu pridejo slabi trenutki, več je sicer dobrih in to je verjetno kot ena družina. Skupaj morate držati, pride kdaj do neskladja, do nestrinjanja. Saj tudi doma pride v bistvu, vsak ima svoje dneve, ampak moram reči, da na koncu, ko stopimo na oder, ko te fantje zaigrajo, zapojejo skupaj, je tako užitek, da pozabiš čisto na vse slabe trenutke. Suvereni, tako. Krasno. In zdaj, da ne bo meni Jaka zamera, ker ritem sekcije še pa danes nič nisem vprašal. In Jaka, ti si predstavnik ritem sekcije ansambla Petra Finka, ker Simon je danes malo na slabem glasu in smo rekli, bomo kar midva danes malo podebatirala. Lepo si poštudiral. Ja, sem lepo povedal. Ti sta pravi Dolenjce, izkušen glasbeni maček, že kljub svoji mladosti. Saj izgledaš tak... Povej, mislim, kako se pa ti počutiš v našem studiu in nasplošno? Jaz moram reči, da tukaj sem bil že večkrat, in da se vedno počutim odlično. No, krasno.
Torej, Peter, smo ugotovila, je tak, bi rekla, odločen šef. Pa kaj bi še pa ti povedal Petru, mogoče? Mi dva s Petrom se poznava pa že kar dolgo. 30 plus, ja. Tako da je hvala, ker sem tako vlad, ker sem rekel. Ja, tako kot je rekla Urška, no. Zelo odločen, ve, kaj bi rad, pa ve, kaj je dobro, kaj je slabo. Pa zelo pravičen. Super, to je krasno, to so najlepše vrline vsake vodje. Ja. Peter, same lepe besede in najboljše, da gremo, zdaj ne bomo nič kaj govorila, da nekaj pokvarimo, gremo naprej na naslednjo. Tako, krasno, gremo naprej na glasbo. Se še ne bomo poslovili, ne, še imamo nekaj vprašanj pripravljenih za člane ansambla Petra Finka, zdaj gremo pa in si privoščimo naslednjo polko, Tam dol za vasjo. Za vasjo en star muzikant živi, meh vleče vse dni, za drugo nič mar mu ni, lep dom je imel, a zdaj se potira že, ker on le igra, nič drugega ne zna. Harmonike glas zveni, godec naš igra, vse dni in vse noči, ljubco je imel, a ga zapustila je, ker on le igra, se ljubit mu ne da. Pa vince natoči si, pico pokadi, življenja se veseli, nič ga ne skrbi, če kaj mu narobe gre, zanj važno je le, da meh mu služi še. Skrbi, če kaj mu narobe gre, zanj važno je le, da meh mu služi še. Zanj važno je le, da meh mu služi še. Tako, še vedno z nami je ansambl Petra Finka, še vedno se imamo super, oddaja v taki družbi je skoraj prekratka, hitro mine Petra, ne? Ja, kar. Kar, bolj ko pa v službi, a ne pravim. To pa sigurno. A v službi tudi hitro mine. Ja, no, meni je kar hiter. Jaz vedno, kaj razmišljam, tudi če kakšen čas razmišljam o glasbi, tako da ni problema. Da hitro gre. Če jaz kaj prav vem, si ti večinoma svojega življenja delal po noči, ne? Tako v glasbi, kot tudi v službi. Večino, ja. Tako da je bilo časa tudi za kaj glasbenega. Da si tak... Malo razmišljal o muziki, tudi precej komadov skladb je nastalo po noči. Tako da mi je nekaj kar pasala ta služba. Si tudi drugač bolj nočni tip človeka? Zadnjo časa ne več toliko, ampak ja, sem pa res večinoma časa delal po noči. Ja. Veliko ste dali, tako sem že prej rekel, narodno-zabavni glasbi v slovenskem prostoru in širše. Kaj je pa mogoče, Peter, glasba dala tebi? Ja, veliko. Jaz praktično odkar pomnim živim z glasbo, tako da sploh ne vem, kako bi izgledalo, če bi bilo drugačno. Tudi družina se je nekako temu podredila in še zdaj naprej hčerka nadaljuje to tradicijo. Ne vem, kako bi bilo, če bi bilo drugačno. Meni je bilo tako ok in vesel sem, da se je tako išlo. Tudi jaz sem vesel, da si ostal v glasbi in da nisi začel igrati nogometa.
ker imamo mi zdaj veliko več od tebe, čeprav bi pa mogoče res lahko igral v Barceloni, kdo ve. Ja, nikoli ne veš. Povej mi, Peter, a je po tolikih letih recimo kdaj težko iti od doma in koliko pomembna je tule recimo v tvoji glasbeni karieri bila podpora družine? Ja, zelo. Mislim, brez podpore družine je težko. Res je včasih težko iti od doma, ampak jaz sem to vedno jemal kot drugo službo in nisem razmišljal, zdaj pa ne bi šel. Pač to se mora zgoditi, to je tako bilo in ni bilo težav s tem. Tako. Če so kdaj recimo kakšni slabi trenutki, ne vem, muzikanti smo tudi krvavi pod kožo, nismo vedno dobre volje, ne, na vsakem koraku, čeprav na špilu moramo biti, ampak vseeno me zanima, kako se pol vi med fanti spodbujate. Pride kdaj tak trenutek, da je treba koga potolažiti? Mislim, da pri nas je bilo zelo malo tega. No, všeč mi je, da so vsi zelo odgovorni in da vsak ve svoje delo in nikoli ni bilo kakšnih težav. Tudi če bi kdo slabe volje vedel, kaj mora narediti. In vedno smo speljali stvari tako, da ljudje niso videli, da je karkoli narobe. No. Krasno. Pač ta odgovornost članov mi je zelo všeč. Super. Česa se pa ti, Peter, v letošnji sezoni najbolj veseliš? Pa, mislim, da bo podobno, kot je bilo tudi prejšnja leta. Pač upam, da bo čim več ljudi na veselicah, da bodo veselice uspele, da bo vreme v redu in da bo pač tako, kot upamo, da bo fajn. Ne? Da bo fajn, ja. A je kakšna razlika med veselicami, recimo danes pa 30 let nazaj? Govorim razlika, ne o ceni ansambla, govorim recimo razlika med ljudmi, med sproščenostjo, med veseljačenjem mogoče. Mislim, da ni bistvena tudi v glasbi, ni bistvena razlika, je pa razlika v samem izvajanju. Včasih veš, da smo pač neko lučko imeli nad sabo, vse skupaj je bilo skromno, zvočenja so bilo skromno, danes je pa to razsvetljava, reflektori, vse bo izgleda wow, po polnoči se prelevimo v rockerje, ni več diskotek, mladina ostane na veselici in je žur naprej. To so glavne razlike, sem v sami narodno-zabavni glasbi pa ni, še vedno igramo Čebelice, še vedno igramo Nereci nikdar in podobne komade, tako kot je bilo tudi mogoče 30 let nazaj. 25. To je pa ostalo enako. Ja, tako da mislim, da ta glasba bo ostala taka, kot je. Krasno. Mi vsi upamo, da bo temu res tako, ne ostane, se je naša. Kljub trendom, ja. Tako, kljub trendom. In gremo naprej na naslednjo skladbo. Slišali bomo eno prijetno veselo polko, Dolenjski veseljaki, pa da vidimo, kako izgledajo. Tako so izgledali Dolenjski veseljaki v instrumentalni skladbi ansambla Petra Finka. Peter, ja, res je hitro minilo. Jaz sem zelo vesel, da sem vas gostil danes. Dolgo se že nismo videla. Ja, kar. In
Včasih, ker bo šel z ansamblom okrog, zadnje čase te ni. Ja, še bomo prišli, sam da je zajce, prepričam. Zagotovo na kakšno pivo, če ne drugače. Povej mi, torej, če bi potegnala črto, recimo, pod vašo kariero, a so se vam že uresničile vse glasbene želje in sanje, ki ste jih imeli, ali je mogoče kakšna taka stvar, ki pa še hrepenite po njej, recimo, da bi, ne vem, ali bi radi s kom mogoče sodelovali, ali se bi vam, ne vem, si sanjal kdaj v čem takšnem, kar še vam še ni zgodilo? Recimo? Pravzaprav nismo nikoli nekih ciljev postavljali, zdaj moramo pa to narediti, zdaj moramo pa tam. Enostavno smo sem delali. Delali smo skladbe, take, ki so nam bile všeč. In to je to. Tudi zdaj ni nekih ciljev, zdaj bi pa, ne vem, v Londonu nastopili. Ne, pač delamo skladbe, upamo, da bodo ljudem čim bodo všeč in še naprej mislimo to nadaljevati. To je vse. Ja. Zanima me, ker se bliža Evropsko prvenstvo, ali bo Peter Fink naredil himno za Evropsko prvenstvo v narodno-zabavni? To ne, bom pa pogledal čim več tekem. Upam, da bom uspel. Da boš uspel. Krasno. Sploh Slovenije, ne, to pa. Ja, absolutno. Ja, najmanj 3 bomo videla, Peter, za več moramo pa malo moliti. Upam še na več. Ja, upamo, da res. Hvala lepa še enkrat za vašo družbo. Jaz sem se imel super. Srečno pot nazaj in pa veliko uspehov želim vsem skupaj. Hvala za krasen pogovor. Vam pa, spoštovane gledalke in gledalci, želim še en lep preostanek večera. Imejte se dobro, imejte se radi, ne pozabite se dobro obleči, ker so malo hladni, nenavadno hladni dnevi. Če je nam bilo prejšnji teden še zelo vroče, nas zdaj malo zebe, ampak v današnji oddaji smo se imeli prisrčno, lepo in toplo nam je bilo in tako naj tudi ostane. Za zaključek še en novejših skladb, Fehtarja bomo slišali in Zangadej, vam pa želim še lep večer in lahko noč. Vsak mu pa še en pir, ali pa takratek za to, da bo mir. Rečem adijo, ker treba je oštarijo. Domači kenarci, prav korajžni vsi, že v peto hvalimo njene oči. Na šank zvrstijo, vse runde 3. Za pijačo sem dal, tudi jaz sem štihti držal, pa tudi jaz nisem dolžen ostal. Svet, ki sta ševa, se ne umangadila. Došljena ni mrznem avtu stoji, za bančno kartico kode še ni. Ko zajc naenkrat se oglasi. Zagadej, dej ne šparej ga zase. Zagadej, dej ne misel sam nase. Ne skrivaj. Zangadej, hitro zangadej, zapojmo zdaj. Zangadej! Naslednji večer je spet zapasov en pir in pa takratek za to, da bo mir. Spet grem adijo, je treba mu svoštarijo. Ženi ko psi, za šank zvrstimo se vsi, ker kenarci se spet svetijo oči. Ko naš zastonkar se oglasi. Zagadej, dej ne šparej ga zase. Zagadej, dej ne misel sam nase. Šla ne skrivaj. Zangadej, hitro zangadej, zapojmo zdaj. Zangadej!
bulaš? Zangadej! Vsak vikend isti urac. Isti urac. No, di, per. Zdaj bi bil pa bilo boljše. Ja, gremo dan.